Dobro jutro, vesela božičkova dostava iz Velenja. Na televiziji in radiju Veseljak že tretje leto organiziramo akcijo zbiranja daril za slovenske socialno ogrožene otroke. Izjemno smo veseli, da so se letos akciji pridružili tudi številni Velenčani, ki so v našo medijsko hišo pripeljali preko 80 daril za naše najmlajše. Darila smo začeli zbirati v začetku decembra, in vse do danes. Mi smo se nekako organizirali na pobudo nas, Mladega foruma Šaleške doline, smo povabili tudi strokovni svet za socialne in zdravstvene vprašanja, potem pa smo nekako idejo razširili med vse naše forume v Šaleški dolini in pa med vse strokovne svete. Hkrati pa smo povabili tudi vse naše svetnike in svetnice. Zbiranje daril za otroke je prečudovita gesta, ki je združila mnogo Slovenk in Slovencev. Da zbiramo ta darila nam najprej pomeni ena velika sreča, to, da vemo in se zavedamo, da bomo en večer v letu vse na nek način lahko polepšali otrokom, zagotovo olajšali ta večer tudi mnogo katerim staršem, ker nekako v današnjem svetu, v današnjem času je čisto vse preveč ranljivih oseb, ranljivih otrok in tega si mi ne želimo. V Velenju pa smo znani po socialnem čutu, zato smo se vabilo hitro odzvali, dobro odzvali, kot je že Tjaša povedala, zbrali smo veliko daril. Zagotovo jih bomo naslednje leto še več, ker smo veseli, da lahko sodelujemo v tej akciji in si želimo, da bi bilo čim manj takšnih otrok in čim več srečnih otrok. Akciji se še vedno lahko pridružite tudi vi. Do četrtka 19. decembra pošljite svoje darilo na RTV Veseljak, Papirniški trg 17, 1260 Ljubljana Polje.